Danes sem se pa že malo pripravil. Nisi kuhal, sam si rezal, lepo te prosim. Sem rezal. Ampak smo poskusili dve dobre vini. Jaz sem Mira, moj prijatelj Jure, oba sva someljeja, jaz sem amaterski, precej dober kuhar, elite kuharica, Jure pa profesionalc, vrhunski, vrhunski šef. A pa poglej danes, to je izziv na izziv, ni da ni, odturne škampov, mladi goveji hrbet, purica, poglej testenine, ni da ni. Kaj boš bral? Purico? Polnjeno purico. A ni prevelika za naju dva? Pa ni, bo ti še jutro kak obisk pršel, pa malo hladne narežeš, malo modrega pinoja z ramen, je to top. Pa se bom še pohvalila, da sem jo ja pripravila. Super. Lahko? Lahko, z veseljem. Zdaj prvo malo čebule pripravila, potem malo pancete, dodala gobe, star kruh. Zdaj moja babica je dodala zmer še malo suhih sliv. Potem napolnimo purico, jo dava peč, ona se naj počas peče, jaz bom pa se lotil njoku. Bom dal samo radič, malo na maslu, vino, malo petršilja in njoke noter, tikrat obrnemo in je stvar fantastična, ker imamo polno okusov že v polnilo od purice, purico in mislim, da je okusov dosti. Zdaj, lej, pripravljena sma, ha? Bi pa jaz kaj spil, veš. O, tako je, željno sem tudi jaz. Pogledam, za začetek gremo šardonejom iz Super. Avstralije. Lepa, globoka limonasta barva, pa spet veliko rumenega sadja. Tudi rumena figa. In je zanimivo, najdeš tudi prezreli ananas. Ful si dobro spravila. Lej, to bo tak pairing, da bo... Mislim, da res da. Dobro. Res da. Evo. Ravno pravšna količina za naju dva. To zgleda fantastično. Dobro, to je ne? Res dobro. Smešno je, da je to ptič. Pa vej mi, kako si ptiča. Naredil. Ptiča sem napolno, enim nadevom, star kruh, gobe, malo čebulce, šalotke, malo suhih sliv. To smo napolnili, pekli smo jo 2 ure pa pol, tako da jaz mislim, da bo super. Zdaj sem naredil ene njoke, malo pancete in še malo radiča dodal. Top. In krasno je še taka osvežilna solata. Sveža solata, malo sadje kombinirana, granatno jabolko. Zdaj me zanima, kaj si ti izbrala za pit zraven. Rdeče vino bo, rdeče. Čudovita sorta Malbec, ki je zacvetela v Argentini in je bilo lepo, da smo iz Avstralije kar skočili v Argentino. Z enim ptičom. Poleteli smo Bravo. In preleteli, perfektno. Tale Malbec je sigurno iz vinograda od 800 metrov gor nadmorske višine do 1000, ker boš videl to svežino, ker Malbec je drugače, malo bolj zaokrožen. Evo, da poskusiš res lepo, lepo rdeče vino. Poglej to rubinasto barvo. Zdaj pa nož v roke, pa gremo rezati ptiča. Tako je. Hvala ti.